In akcija. Dame in gospodje, dobrodošli v Novo mesto, kjer se bo dogajala 650. obletnica in mi smo del nje. To bo največja impro predstava z orkestrom. Športna dvorana Marof. Meni so dali načrte, da moram stale postati. Kje so zdaj te stoli? Ne, ne na stolah. Mislim, po mojo se bojo sami tako. V bistvu ne vem. Ja. Kaj se bo dogajalo jutri tukaj? Ja, imeli bomo dogodek. Jaz moram delati, ali fanči, samo malo pauza. 650 let Novega mesta! Rudolfamo! Prihodnost je v naših rokah! Tole je prihodnost.